Med študenti se je začel svoj vrsten upor. Na pobudo študentskega društva Iskra so pripravili prve študentske skupščine. Na filozofski fakulteti in fakulteti za matematiko in fiziko so razpravljali predvsem o predlaganih spremembah zakona o visokem šolstvu, ki napovedujejo uvedbo šolnin tudi za redni študij. Študenti so enotni, šolninam se je treba upreti. Da se študentska organizacija Slovenije strinja s predlaganimi spremembami zakona o visokem šolstvu, še ne pomeni, da se z njimi strinjajo vsi študenti, so odločni aktivisti društva Iskra, ki so dopoldne po predavalnicah filozofske fakultete pozivali študente k udeležbi na skupščini. Zvonek v avli ob 11. poteka skupščina EFF, gre se za vas, za nas, za študente, za našo prihodnost. Zbralo se je kakih 300 študentov, ki so bili enotni, da je izobraževanje javno dobro in da je uvedba šolnin na rednem študiju nedopustna. Že nekaj časa smo priča sistematičnemu uničevanju vsem dostopnega študija. Vodstva fakultet že v okviru obstoječe zakonodaje skušajo naprtiti breme krize na študente in fleksibilno zaposlene akademske delavce. Izobraževanje mora ostati v javnem interesu, tega ta zakon ne dopušča. Šolnine peljejo v elitizem in nič drugega. Osnovna pravica vsakega človeka na tem svetu je svobodna izobrazba in izbira izobrazbe. Tudi profesori so pritrjevali, da javna univerza ne sme dopustiti komercializacije. Ker če ne, se spreminja vsebina študijskega procesa in potem pač pada kvaliteta. A veste, beton ni na top lestvicah najbolj popularnih šlagerjev. Ne? Priredbe so. Študenti zahtevajo tudi reformo študentskega dela in reformo študentske organizacije. Podporo svojim zahtevam bodo do četrtka iskali še na 20 fakultetah Univerze v Ljubljani.